naša oblast, naša stroka ubija ljudi. To ni zdravstvo, to ni pomoč ljudem, to je ubijanje ljudi. Jaz bom danes želela predvsem pojasniti en nesporazum, ki se je zgodil v petek, ko sem bila na tiskovni konferenci skupaj z Vladom Čehićem. Tista konferenca ni bila narejena v imenu Štajerske varde, niti kot Gibanje Zedinjena Slovenija, ker jaz sem že 22. aprila letos podala v stranki Zedinjena Slovenija kot odstopno in izstopno izjavo. In tudi zanj sem samo prišla pomagati Vladu Čehiću in nikakor ne delujem v imenu Varde na noben način več. Hotela sem pa poudariti, ker je bilo zanj tudi izpostavljeno, da ne bi izrabili ime Zlatkota. Zato sem danes sklicala še enkrat tiskovno konferenco v svojem imenu, da povem tisto, kar se meni zdi bistveno. A lahko samo prekinem? A je možno, da se date maske? Se vam? A lahko prosim? Da se malo gor potegnete. Ja, žal, taka so pravila, ne moramo drugače. Jaz ne nosim maske. Ja, ampak to... Vi lahko zagotavljate meter pa pol distance. Ja, pa ne moramo nekaj. Dobro, dajte povedati, če imate. Okay. Jaz sem hotela podariti to. Jaz sem podala kazensko ovadbo zaradi hudodelstva proti človečnosti, proti predsedniku vlade Janezu Janši, proti ministru za zdravje, proti ministru za notranje zadeve, proti gospe Beovičevi, ker je vodja strokovne skupine, proti gospodu Kreku, ki je direktor na IAZ. Meni se zdi sramota za novinarski ceh, da kljub temu, da je bila ta kazenska ovadba podana že 18.11., o tem noben noče poročati oziroma ozaveščati javnosti, oziroma da se novinarjem oziroma medijskim hišam to ne zdi vredno, da bi se o tem razglabljali v javnost. Jaz sem na tožilstvo podala še 2 dopisa. Ravno včeraj sem poslala še en dopis, ker specializirano državno tožilstvo je to dalo v obdelavo okrožnemu državnemu tožilstvu, ker ne bi bilo stvarno pristojno za to zadevo. In podala sem dopis, da mi dajo pač številko postopka, ker očitno si to na tožilstvo podajo kot vroč kostanj, ker se očitno nihče ne upa ali pa ne želi prevzeti odgovornost za obdelavo te kazenske ovadbe. Ker dejstvo pa je, da je bila v bistvu taka kazenska ovadba v 30 letih prvič podana v Evropski uniji, v katerikoli evropski državi. Za Slovenijo je podobno kazensko ovadbo podala Francija proti Macronu. Mene zdaj že kličejo strokovnjaki iz sveta in sodelujemo že z 2 sosednjim državam, ki želijo narediti podobno zadevo, da jim bomo pomagali, na podlagi česa smo mi to podali. Zdaj pa tako, mi smo to podali na podlagi tega, ker pri nas vso epidemijo so nastavili na podlagi številk, ki so prišle iz PCR testov. Gospa Beovičeva je pred kratkim rekla, pa včeraj je gospa Mateja Logarjeva podala izjavo, da oni vse smrti, ki so v Sloveniji, če ni izključno, recimo, prometna nesreča, pa če so ljudje pozitivni na testu, za katerega sami so rekli, da niso zanesljivi, sploh te hitri testi so še manj zanesljivi, oni zdaj vse smrti štejejo pod COVID. In kaj s tem delajo? S tem v bistvu strašijo ljudi, ustvarjajo pri ljudeh nek strah pred smrtjo, pred neko grozno boleznijo in s tem ustvarjajo ljudeh nocebo učinek. Nocebo učinek je v bistvu neka negativna psihologija, ki učinkuje na ljudi. In o tem pri nas noče nobeno razglabljati niti stroka. In ko strokovnjaki podajo izjavo, da se ne strinjajo z vladno strokovno ekipo, so utišani. Zakaj se ne dovolj javno razglabljati o obeh plateh zgodbe? In to je delo novinarstva. In danes, oziroma v teh časih, prihaja ogromno novic, mene kliče ogromno ljudi. Poglejte si na Facebook strani, maske dol. Včeraj je bila podana ena izjava ene gospe, ki je imela babico v domu starejših. Pod tisto objavo si poglejte komentarje, kaj ljudje pišejo, kaj se dogaja v domovih za starejše. To je izredno pereča zgodba, o kateri bi mediji morali razglabljati. Morali bi zahtevati odgovore od pristojnih, kaj se dogaja v domovih za starejše, ker to je hujše kot v koncentracijskih taboriščih. In jaz enostavno ne morem razumeti in ne morem doumeti, da o tem se ne poroča in ne razglablja in ne prikazuje dejanskega stanja. Imamo informacije od ljudi, ki delajo v domovih za starejše.
Ljudje dejansko v domovih zavračajo hrano in hočejo umreti. Zakaj? Zato, ker si. Mislim, se človek nima besed, kako bi to opisal, ampak dejansko pejte si pogledati na maske dol, na stran, v komentarjih, ker noter ljudje pišejo svoje zgodbe, kako dobesedno naša oblast, naša stroka ubija ljudi. To ni zdravstvo, to ni pomoč ljudem, to je ubijanje ljudi. In ljudje in mediji so tisti, ki bi morali o tem poročati, razglabljati, spraševati. In ko zdravnica reče, da vse smrti avtomatsko pripisujejo COVID-u, je to nesprejemljivo. Lahko zdaj strnete kazenske ovadbe in na čem temeljijo, tako na kratko? Kazenska ovadba temelji na tem, da PCR test ne pokaže prisotnosti virusa SARS-CoV-2. Ker bolezen COVID naj bi povzročil virus SARS-CoV-2. Če ni testa, s katerim bi oni lahko locirali ta virus oziroma dokazali pri vseh pozitivnih, da imajo virus SARS-CoV-2, potem ni COVID-a oziroma je COVID nekaj drugega. Naj povejo, kva COVID je, ali pa naj ukinejo ukrepe. Ker vsi ukrepi so bazirani na podlagi številk, ki so jih dobili z testa PCR. Sam izumitelj testa je povedal, da ta test ni za diagnosticiranje in da s tem testom lahko najdete karkoli. Ok, kdaj ste rekli, da ste že novembra vložili? Jaz sem 18. novembra podala, je bila sprejeta na tožilstvo ovadba, 20. so mi poslali sporočilo, da so ga preposlali na okrožno državno tožilstvo, ker ne bi bilo stvarno pristojno za odločanje. Očitno pa tega dejansko še nihče ni vzel v roke, oziroma da bi na tem delal, ker nimam še opravilne številke. In očitno ali se bojijo pritiskov, ker mi tudi opažamo, da v Sloveniji, če se nekdo malo izpostavi, oziroma če hoče po svoji glavi delati, običajno doživi pritiske in mu ne omogočajo njegovo delo. Dejstvo pa je, da imamo mi 3 veje oblasti, da vlada je izvršilna veja oblasti, sodstvo bi mogla biti pa samostojna veja oblasti in pričakujemo od tožilstva, da bojo delovali v dobro te države in tega ljudstva v tej državi. Rekli ste, da ste izstopili iz Varde? Iz stranke, iz Gibanja Zedinjena Slovenija sem podala odstopno izjavo kot sopredsednica in izstopno. V Vardi pa nisem več aktivno ravno tako že od marca aprila. In zato želim, da v objavah ne pišete, da sem dala izjavo kot sopredsednica Gibanja ali kot Varda. Ampak kot? Anica Bidar, državljanka. Hvala.